Pozdravljeni, sem Mateja iz Optike Jureš. Tokrat vam bom predstavila tri ženske plastične okvirje. Preidemo kar k prvemu. Ta je iz kolekcije Vogue. Lep, eleganten, črni okvir s posebnimi detajli. Ta ima kovinske tu ob strani in tudi kovinski nosnik. Je pa nekoliko masivnejši od naslednjega. Ta je iz linije Silhouette. Za vse tiste, ki imate radi svobodo pri nošnji in pri samem videzu. Je eleganten, lahkoten. Naslednji je iz kolekcije Ray-Ban. Klasičen model, kroglaste, trendovske oblike. V rjavi barvi, tako imenovana Havana barva. Rjavi odtenki, ki se med sabo prelivajo. Za vse tiste, ki imate radi klasičen videz, z enostavnimi linijami. Vsi ti modeli so na voljo v različnih barvah in pa tudi z različnimi detajli. Seveda je pa sama predstavitev in videz okvirja veliko premalo. Najbolje je, da si okvir probate, si ga nadenete, ga začutite. Pri izboru pravega okvirja za vas vam nudimo strokovno svetovanje. Pri tem seveda upoštevamo vaše želje in vaš osebnostni slog. V komentar pod tale video mi prosim napišite, kateri okvir vam je bil najbolj všeč. Mogoče celo, kaj bi radi videli naslednjič. Z vami sem bila Mateja iz Optike Jureš in do naslednjič vas lepo pozdravljam.